Blagoslovljavljam se iz Slove Raja, Zlata jama. Danes je šesti dan, odkar so se mi račke zvalile. Sedem novih državljank. Zelo počivajo. Zelo počivajo. Jih namo vznemirjali. Je mama huda, ampak nekaj drugega vam moram pokazati in vas povabiti, vse moje prijatelje, ameriške borovnice. Tamle gor sta dva ringloja. In ta lev je že odcvetel, oziroma je že, smo ga pojedeli, no. Sadeži so se že so dozoreli in smo jih pojedeli pred enim tednom. Ta desen bo pa malo kasnej. In zdaj vam pa povem svojo zgodbo. 4. aprila je bilo oba dva ringloja drnosen na pravi primorci. Sta bila v cvetju in je padal sneg. Grozila je pozeba. In jaz sem si zaželel, da bi končno po 9 letih imel ringlo. Ker je zdaj še vsako leto po zebu, ki zelo hitro cveti. No, in sem molil k očetu, Bogu, stvarniku zemlje, vseh rastlin, da mi prosim ohrani eno drevo, da ne pozebe. In, zdaj ne vem, je to že zrelo, in sem rekel, če mi boš ohranil, če boš preprečil pozebo, bom naredil kaj. In mi praša, oče, kaj boš pa naredil? Sem rekel, bom povabil vse prijatelje, ki jih poznam, da pridejo na pojedino. Tako da vas vabim. 9. Rečemo 15. Ali pa čez en teden v soboto. 16. Julija, kaj je to po slovensk? Vas vabim, da prijete k meni v Zlato jamo in vsak bo lahko se najedil od mojih prijateljev. Tega le ringloja. No, tle je ena zrela. Ta je za oso. Dobro, ne bo za oso. No, zanimivo, da sem jaz tole pred 9 leti tlele metal peške in potem se nisem več brigal za to drevo. In tako se dela raj, brezplačno. Iz pešk. Iz peška si pa predstavljate, da imate 300 takih dreves. Razno raznega sadja. Pa kdo bi še hodil v službo, no? Kdaj boste dojeli, da je raj brezplačen? Da je denar od hudiča, da so službe od hudiča? Otroc, dobrodošli v raju. Pridite na ringlo. Ajde, živi Bog.